Oj, oj, oj. Podprawia Poljaki, wesołych świąt i wszystkich szczęśliwego nowego roku. Šenkrat bom mogel to povedati, ker sem vse zajel. Vse gledalce Včasih smo imeli težave z razumevanjem gostov. Te zemlja kroži okrog sonca. Vi ste sonce, ne zemlja kroži okrog sonca. Ja, ne, zdaj sonce. Pa... Dal ti bom ružo štajerskega, najlepša ruža je od moškega. Vsem gledalcem 14 ur bi rad zaželil srečen božič in srečen, vesel je. Nisnemo, no. In zakaj nisnemo? Ker ve, da še ni audicija. No, vsem gledalcem Dobar. Pa potem seveda v studiju. Imamo probleme z mikrofonom, mikrofon, ja. Za olimpijske igre obleke v dres slovenske reprezentance. To je dobra novica. Dobro si povedala. Tako. Hvala. Hvala, Edi. Najbolj seksi moški na svetu, po mnenju Britancev, pa je Benedict Cumberbatch. Še zlovatno. Ne, tudi ni toliko lep, da bi si lahko priimek zapomnila. Da ne gospodarno ravnajo tudi z nepremičninami, pa je ugotovila računsko sodišče, prostite. Se pravičujeva. Pri tem posebej bode, da uči primera prenosa lastništva nepremičnine hčerinski družbi železnic. Ena od njih je deloma v zasebni lasti, s tem pa bi lahko škodovali državno premoženje. Vsem gledalcem 14 ur bi zelo rad odprl vrata. Pa težave na terenu. V nacionalnem interesu. Kako je možno zagotoviti mir s puško? Prostite. Prosim, čakajte. Kot je gospod, plamenom ne moramo pogledati. Gospod. A tudi puško ne moramo narediti miru. No, gospod, prosim, če ne motite kandidata. Da lahko sploh gredo v zbiranje 40 tisoč podpisev. No, in naj povem še to, da so prav danes, da je skupina državnih svetnikov 12 že da je pravzaprav zahtevala sklic izredne seje. Imaš težave, imaš... Toliko serena. Martin! Ej, a veš kako danes... Vsem gledalcem 14 ur bi rad zaželil vesel božič in srečno novo leto.